Takole sta predsednika na željo državljanov obeh dežel podpisala zgodovinski dokument in se zavezala, da bosta skrbela za kulturno, športno in gospodarsko izmenjavo ter spodbujala prijateljske stike med Prleki in Belokranjci, ki so si, kot so ugotavljali na današnjem druženju, zelo podobni. Gre seveda za dobrosrčne, odkritosrčne ljudi, ki vedno vsakega sprejme, bodi si, da pride od blizu ali daleč, mu ponudi prenočišče na glavo, kozarec dobrega vina, kupico klepeta in pogovora. In v tem smo si zagotovo zelo, zelo podobni. Podobni pa so tudi razlogi, zakaj so v Prlekiji pred 10 leti, v Beli krajini pa pred 5 ustanovili republiko oziroma svobodno ozemlje. To sta dve pokrajini, ki sta veliko krat v preteklosti bili zapuščeni tako od Boga kot od ljudi, od ljudeh v Ljubljani. In da bi zbudili njihovo pozornost. Ne z nasiljem, pač pa tako kot zmero v Prlekiji, s kulturo, na fin, lep način. In tako smo ustanovili Republiko Prlekijo z vsemi državnimi simboli. Podobna je zgodba svobodnega belokranjskega ozemlja, ki ima prav tako vse državne simbole, pa tudi več ustanov in ministrstev. Svoje vojske pa nima. Imeli bomo samo enega vojaka, ker mislimo, da je dovolj, pa tudi miroljubni smo, belokranjci ne rabimo svoje vojske. Vse, ki bi nas hoteli napasti, razorožimo z vinom in pečenko, dodaja Gašperič, zadovoljen, ker dobro deluje ministrstvo za penjenje. Ja, ministrstvo za penjenje deluje nekako po stalni tekoči praksi, pač vsakdo lahko pride, je pač vabljen tule. In s kozarcem penine v rokah peni, kolikor ga je volja, tako kot so to počeli danes.